Ljudskem vrtu je bil tik pred začetkom šolskih počitnic pravi živžav. 500 otrok z žarečimi očmi in nasmejanimi obrazi je prikorakalo na sveto travo našega stadiona, da bi pred očmi ponosnih staršev na tribunah začutili, kaj pomeni igrati na najbolj nogometnem stadionu v državi. Veliki zaključek projekta s samorazložljivim imenom. Nogometna šola NK Maribor, ki je kot interesna dejavnost vključena v program številnih osnovnih šol na mariborskem področju, kjer otroci pod strokovnim vodstvom trenerjev našega kluba delajo prve nogometne korake in se predvsem odlično zabavajo. Krati pa je bil pogled na igrišče v Ljudskem vrtu dober obet za prihodnost. Ja, tudi v strokovnem smislu se bo črpalo za prihodnost in tudi v enem popularizacijskem ali pa bolj množičnem smislu. Tako da črpali bomo privržence kluba, širili našo družino, navijače, igralce in dolgoročno privržence kluba. Zelo zadovoljen z letom, v katerem se je število otrok, ki obiskujejo našo nogometno šolo na svoji osnovni šoli, potrojilo, je tudi vodja projekta Daniel Širec. Mi smo zelo zadovoljni, moram reči, vsi v klubu. Danes vidimo s to zaključno prireditvijo, da smo naredili odlično delo, da smo privabili ogromno število otrok, da so se otroci imeli čez celotno leto fajn, posebej pa danes. Ob veselju, energiji in žaru, ki smo mu bili priča med goli na našem stadionu, je seveda samo po sebi umevno, da se bo projekt nadaljeval. Morda povečal, razširil? Mi bi radi najprej v naslednjem letu stabilizirali to sodelovanje z osnovnimi šolami. Normalno, veseli bomo vsakega otroka, ki se nam bo priključil. Mislim, da je ta današnja prireditev ena velika reklama za to, da pa otroci lahko igrajo na tej travi, na tem igrišču, na tem stadionu pred svojimi starši, pa mislim, da je neprecenljivo. Da pa je bil zaključek nogometne šole res nekaj posebnega, so na koncu poskrbeli idoli malih nogometašov in nogometašic. Santi Bajde in kapetan Tavares niso izpustili priložnosti, da se podružijo z mladimi talenti, podelijo kak avtogram in pomagajo ustvariti čudovite spomine. Zdaj sledijo počitnice, septembra pa ponovno v šolo. Tudi v našo, nogometno.